Ustanovitelji Slovenskega društva za ohranitev šaleške energetike so negativno presenečeni nad smerjo razvoja proizvodnje električne energije v Sloveniji. Zato so si za nalogo zadali, da delovanje elektroenergetskega sistema skozi različne načine bolj približa ljudem. Pred elektroenergetiko so številni izzivi, delovanje elektroenergetskega sistema postaja vedno bolj kompleksno, zapleteno in zahtevno. Jaz mislim, da je za Republiko Slovenijo, predvsem za gospodarstvo in pa tudi seveda za cenovno politiko električne energije v Sloveniji, to ni sprejemljivo in potrebno bo tukaj temeljito tudi se obveza interventni zakon poglobiti. Seveda imamo izredno malo časa in tudi v tem kontekstu podati te pripombe, ki jih imamo na ta energetski zakon. Glede interventnega zakona pričakuje, da ne bo nikdar zaživel. Kajti iz tega zakona lahko na hitro razberemo, da lahko konec te šaleške energetike tudi 2027. Če že mislijo neke resne namene s tem interventnim zakonom, pa če mislijo neke reševanje, neke zadeve, bom rekel rudnika, pa termoelektrarne Šoštanj, zakaj ne pokažejo na drugi strani, ali pa nimajo volje na drugi strani, mogoče dati kapico na električno energijo odjemalcem. Pokažejo, da so sposobni prepeljati energijo ceneje v Slovenijo in zagotoviti normalno ceno za naše gospodinstvo in za naše gospodarstvo. Predsednik društva sicer meni, da je holding Slovenske elektrarne nastal prav zaradi konkurenčnega nastopa proizvajalcev električne energije na globalnemu energetskemu trgu, katerega del je tudi slovenska energetika. Po našem prepričanju, po teh številnih razpravah, ki jih imamo med sabo, pa tudi širše, je tukaj v zadju del neke strene politike, ki želi uničiti konkurenco na slovenskem trgu proizvodnje električne energije, koncentrirati upravljanje in vodenje skozi eno podjetje in pa tudi seveda trženje te proizvodnje električne energije skozi eno in edino podjetje. Kot še izpostavljajo, TEŠ 6 ni logično ustavljati sredi njegove življenjske dobe. Premogovnik Velenje ima na voljo še več kot 330 milijonov ton zalog premoga. Od tega je 50 milijonov ton dosegljivih brez večjih investicij. Za nas je termoelektrarna Šoštanj ključnega življenjskega pomena, tukaj mislim premogovnik Velenje. Brez TEŠ-a ni nas, brez nas verjetno TEŠ kak čas je še ali pa v drugi obliki delovanja za dolino izredno pomembno. Po njegovih besedah je TEŠ edina elektrarna v Sloveniji, ki omogoča trapezno delovanje. Ker takrat, ko vsega zmanjka, je pač ta naša deponija tisto, kar lahko zaženeš in iz njega delaš energijo. Opozarjajo, da bomo uvozno energijo zelo drago plačali, kar pa ni prav. In to kljub dejstvu, da imamo v Sloveniji domačo elektriko, s katero lahko reguliramo cene na trgu električne energije.